tri različne lokacije, a eno samo in edino čustveno doživljanje trenutka. Bolečina odsotnosti sta na kontovelu, proseku in v križu spremljali ganjenost in hvaležnost za takšno žrtvovanje. Med deportiranci, ki so jim tokrat postavili tlakovce spomina, je bilo veliko partizanov. Proti okupatorju so se borili kontovelci Danilo Danev, Emil Štoka in Vojko Danev. Žal, starica veliko nisem poznala, ker pač je mlad umrl. In tudi moj oče bil zelo majhen, ko so ga odpeljali v Nemčijo. In moj oče ga je vedno opisoval kot mladega in vedrega fanta, ki je najraje šel v partizane. Podobno trpko usodo so delili prosečani Ivan Guštin, Alojz Badalič, Alojz Ban, Karel Ban ter spet drug Ivan Guštin. Ta dan smo čakali zelo dolgo let, ker je moj noni umrl sin v Dahavu in ona nam je stalno, ko smo bile majhne, pripovedovala o tem trpljenju, kako je bilo in kako so jo vzeli sina. Prav tako so zaradi vpetosti v odporniško gibanje deportirali križane Ivana Bogatca, aktivista Ferdinanda Dovšeka, Danila Sedmaka, Franca Sedmaka in Adolfa Sedmaka. V Auschwitzu je umrla kontovelka Marija Frankič. Danilo Rupelj se je rodil 14. februarja v bloku 32 v koncentracijskem taborišču v Ravensbruku, kjer je preživel le 14 bridkih dni. Bil je sin prosečanke Savine Rupelj, junakinje knjige Savinina zgodba, pričevanje deportirane matere. Tako na kontovelu kot na proseku in v križu, tu kar na dveh lokacijah, so se vrstili podobni prizori v organizaciji območnih sekcij VZP-JANPI, domačih društev in Zahodnokraškega rajonskega sveta ter ob sodelovanju malčkov krajevnih osnovnih šol. Pred začetkom posameznega obreda so tlakovce na tleh čakali simbolni grobovi za prav tako simbolno pogrebno svečanost, s katero so svojci domači zemlji zaupali spomin na svoje drage. Domet tega pietetnega dejanja in tlakovcev samih pa sega še dlje. Prvi del te besede, tla, jaz bi srca si želel, da prvi del te besede bi pomenil nova tla za večji mir med vsemi nami, ne pa več tlačanstvo, ki je zelo v modi bilo v zadnjih tisočletjih med vsemi nami. Evo, to je moja misel iz srca.